Danes v novicah med drugim. 35. stranska jesen uspela. 300 let rojstva Petra Pavla Glavarja. 7. dnevi kočevarske kulture. Lep pozdrav! Današnje novice začenjamo bolj lahkotno z jesenskim druženjem. Straška jesen, ki jo s številnimi društvi že več kot 30 letja prirejajo v turističnem društvu Straža, je ena od srednjih prireditev v tamkajšnji občini. Zaradi epidemičnih ukrepov letos ni bilo klasične povorke, ampak so pred kulturnim centrom postavili na ogled starodobno orodje in stroje ter stojnice domačih obrti. Poletno nedeljsko popoldne je na 35. straško jesen privabilo veliko ljudi, ki so si zanimanjem ogledovali 10 vozov in druge stojnice. Imamo gor na vozu, imamo še, če pogledamo, staro žago, Ladivo, Svetka Zlalo. Imamo pa te motorne žage, ki so stare, imamo leta 50 pa dol do 60. Predstavljamo, kako so včasih jajca otepali, katego se ne znajo več. Predstavljamo, tamle imamo en molitvenik, pa so otroci rekli, da je to za pestenca. Veselo je bilo na in ob vozovih. Tradicijo čebelarjenja je zastopal Franc Kapši z Romanje vasi, prejemnik naslova šampion z letošnjega sejma Agra v Gornji Radgoni. Pri nas je čebelarstvo že od leta 1920, ko je moj staroče napravil prvi čebenjak. No, jaz imam pa zdaj trenutno imam 3 čebenjake z 150 družinami. Ne le druženje krajanov, pomembna sta predvsem ohranjanje kulturne dediščine in predstavitev kmečkih del na prireditvi. Jaz sem poven idej, to skupaj zberem, ljudje pa še tudi ohranjajo orodja, imajo spravljena. Letos pa sploh, ko imamo ogledno povorko, da vsak pojasni, zakaj se je neko orodje uporabljalo. V občini so sicer veseli najnovejše pridobitve. Tamkajšnji vinogradniki, v društvu jih je približno 100, so namreč v nekdanjem gasilskem domu dobili svoje prostore in v njih uredili tudi enološki laboratorij. Mi imamo gorice razprostrane po celi straži, tako v celi občini. Imamo 5 goric, tako nismo imeli svojega doma. To je pa neko centru in to nam je v vesele, da smo to lahko do tega prišli. Na tem prostoru, ki je kar velik in zanimiv, planiramo tudi izvajati določene dogodke, koncerte, tako da bo tudi s tem nekako prostor in vinogradniški dom pridobil na pomembnosti. Vinogradniki, zaslužni za obnovo dotrajanega objekta, se občini zahvaljujejo, da jim je prostor dodelila v brezplačni najem. Konec avgusta so na lokalni cesti Videm-Brestanica v sklopu sanacije plazu začeli z izgradnjo nove pilotne stene v dolžini okoli 130 metrov. Zaradi zahtevnosti del bo omenjen odsek ceste predvidoma 2 meseca popolnoma zaprt. Odsek, na katerem bodo potekala obnovitvena dela, se nahaja na samem izhodu iz Vidma. Gre v bistvu za staroporni zid, ki je bil nekaka suha zložba, je bil zgrajen že pred mnogimi desetletji in je počasi dotrajal. In sicer predvsem zaradi zalednih vod, ki prihajajo, Sremiča in pravzaprav razmaka je ta teren in ki je počasi popustil. Iz zidu so se zaradi zalednih voda začeli izrivati posamezni zidaki. Tega je kar precej in obstaja nevarnost, da bi se ta zid lahko podrl in zaprl cesto v celoti. Zato smo pristopili k izgradnji in sanaciji tega opornega zidu, ki bo sedaj armiran, bo zgrajen nekoliko drugače, vendar pa bo še vedno ohranjena ta avtohtona oziroma stara izvirna oblika, seveda mnogo bolj ojačena. V času trajanja obnove bo cesta Videm-Brestanica skozi Sotelsko popolnoma zaprta.
Problem je v tem, da je potrebno dela izvajati s pomočjo težjih strojev. Tukaj gre za pač določene stroje, ki imajo tako delovno širino, da je potrebno cesto v celoti zapreti. V tem času bo pač promet potekal po krajinski strani, ne, se pravi po cesti Sevnica-Krško. Res je tudi to, da se tam izvaja dela na rondoju pri mostu Brestanica, vendar pa ta dela počasi prihaja v zaključno fazo in računam, da te zapore in motnje v prometu ne bojo predolge. Celotna investicija je ocenjena na okoli 350 tisoč evrov. Od tega pričakujejo, da jih bodo 290 tisoč pridobili na razpisu Ministrstva za okolje in prostor. Peter Pavel Glavar je ključna osebnost prve zlate dobe kranjskega čebelarstva. V regijski čebelarski zvezi, ki se po njem imenuje, so ob tej priložnosti na Lanšprežu, kjer je Glavar deloval in je pokopan, pripravili slovesnost ob 300-letnici njegovega rojstva. Najprej so sprejeli pohodnike. Na Čebelarski zvezi Slovenije so namreč letošnji dobrodelni pohod posvetili visoki obletnici Glavarja. Pot Petra Pavla Glavarja od rojstne komende do Lanšpreža, dobrodelna nota in pa je na konč človek zmore več, kot je dejansko sposoben. 33 oseb, ki je celo pot premagal, dokazuje to, da če glava hoče, telo zmore. Zvezo paraplegikov Slovenije so tokrat zbirali sredstva za podporo čebelarjem na invalidskih vozičkih. V nadaljevanju je prelat Jožef Lap posvetil obnovljen Glavarjev visokodebelni sadovnjak. Mi smo v tem mestu. Na mestu, kjer je bila prva krajinska šola na Krajinskem za čebelarstvo in za sadjarstvo in to se tega premalo zavedamo. In on je tukaj in tukaj bo ustanovljeno to, tukaj je poučeval in tukaj je pokopan. In to kapelo se je naredil. Ne. In ogromno je naredil za ta narod, posebno pa za dolenski narod. Ob prihodu nadaljuje Koželj je najprej postavil kapelo. Poskrbel je za dovozno cesto, postavil mlinjeno pekarno ter zasadil vinograde in sadovnjake. Dušan Štepec, Zavoda za varstvo kulturne dediščine Novo mesto, je ob tej priložnosti z Judito Podgornik Zaletel pripravil razstavo Lanšprež zibelka čebelarstva na Dolenjskem. Poudarke tudi na več kot 40-letni obnovi kapele na Lanšprežu in pa potem proti koncu razstave smo poskušali predstaviti tudi pomembne čebelarje Dolenjske na Dolenjskem. Lanšprež dodaja je ena najpomembnejših točk v zgodovini čebelarstva na Slovenskem. Peter Pavel Glavar je seveda izjemna osebnost, ki je prinesel na Dolenjsko ali takrat na spodnjo Kranjsko nove poglede na čebelarjenje. Podelili so tudi Glavarjeva odličja. Nagrado Petra Pavla Glavarja za življenjsko delo sta prejela Vlado Pušnik in Anton Koželj. V 15 letih je Čebelarska zveza Slovenije podelila le 3. Ker sem tu zašel in to zgodbo Glavarja tudi spoznal kot čebelar, nisem mogel iz te kože ven, veste pa, ker je bil tu zamolčanega, sem te leta, kar mnogo teh let posvetil temu, da smo ga spravili na to mesto, kjer mu je zdaj najde. On je bil pozdravljen, zavučan. O pomoči somišljenikov pa so ga dvignili na raven, ki mu pripada, je zadovoljen Koželj. Ostajamo pri ljudeh, ki raje dajejo kot jemljajo. V organizaciji Mladinskega sveta Slovenije so nedavno podelili priznanja in najnazive prostovoljcem in prostovoljskim projektom za dosežke v preteklem letu. Za najprostovoljca je bil izbran Mladen Sedlar, prostovoljec slovenske filantropije v hiši sadeži družbe Črnomelj. Tako se Mladen Sedlar vsak dan razen nedelje poda po Črnomlju s polnim nahrbtnikom kruha. Okoli 50 kilogramov ga dnevno razdeli, ob slabem vremenu se na pot odpravi peš. Ker ni prav, da viški kruha končajo v smeteh in ker si ga nekateri žal težko kupijo. Sicer pa moramo en drugim pomagati, ne? To je bistvo. V hiši sadeži družbe Črnomelj že pol drugo leto razdeljujejo viške kruha, ki jim jih podarijo Hofer, Špar in pekarna Grosuplje. Na razpis za natečaj so ga prijavili, ker izstopa svojo pridnostjo. Res je prostovoljec, ki pa tudi dela eno tako izredno delo v tem letu, v času korone in smo smatrali, da je to nekaj, kar ne dela vsak. Vsi prostovoljci so zelo pridni in jih imamo zelo radi, ampak on je nekaj posebnega v tem koronskem času.
Miren in diskreten predstavlja pomembno vez med uporabniki in hišo, kjer ponujajo prostor za številne aktivnosti, sodelovanje, prenašajo znanje med generacijami in kulturami. V tej hiši so vsi dobrodošli, mi ves čas nagovarjamo ljudi, da pridejo sem. Dobijo kot prvo družbo, ker naši uporabniki so tudi dostkrat osamljeni, dobijo tudi določene sposobnosti, znanja se naučijo pri nas. Hiša, ki deluje pod sloganom Če padem, me vedno kdo pobere, je nekakšen servis za vse, tam domujeta med sebojna pomoč in podpora. Mene je to normalno. To bi moglo biti vsakdanje, ne? Priznanja je Mladenu izročil pokrovitelj natečaja predsednik države Borut Pahor, a naj prostovoljec ostaja skromen, kar njegovemu nazivu prida še dodaten lesk. Novice končujemo kulturno. Sklepno prireditev 7 dni kočevarske kulture v Občicah so zaradi okužb med nastopajočimi programsko okrnili. Vseeno pa so z izvedenim programom izpostavili pomen ohranjanja kulturne dediščine kočevskih Nemcev. Prirediteljica dogodkov je bila občina Dolenjske Toplice, izvajalec dogodkov pa Društvo kočevarjev staroselcev. V minulih dneh so med drugim pripravili pogovorni večer s kočevarji, slikarski ekstempore, delavnice in filmski večer. Želeli so pokazati, da je kočevarska kultura izjemno bogata in še živi. Jaz sem potom pravzaprav po mamini liniji malo kočevarja, ne, četrta generacija. In pol mi ta problematika pravzaprav začela zanimati. Sem začel študirati literaturo in ko se je ustanovilo Društvo kočevarjev staroselcev, sem se vključil. Če bi imeli več kočevarskih genov, meni Florjančič. Bi bilo boljše, ne, zato ker so bili izredno pridni, moralni, ne, seveda verni, ne, to ni bilo moderno v zadnjih 50 let. Ne. In to je vse skupaj tvorilo tako čvrsto skupnost. Kočevarska kultura živi tudi skozi folklorno dejavnost Društva kočevarjev staroselcev. Smo kot skupina, ohranjamo to tradicijo, jo raziskujemo in uživamo v bistvu v plesu. Moj dedek je bil tukaj iz Kočevskih Poljan, Heferle. Nisem ga sicer poznal, ne, moja mama, ne jaz. Tako da, zato sem tudi pristopil v tej skupini, sem se včlanil v to Društvo kočevarjev, da malo vidim, kako malo spoznam tudi. Kočevarji imajo v Sloveniji več kot 500-letno tradicijo. Predvsem v občinah Kočevje, Semič in Dolenjske Toplice so njihove korenine še kako žive. Več kot 600 let so živeli v 166 vaseh na tem območju. Obdržali in razvili so svoj jezik, pisavo in literaturo, ki se danes bistveno razlikujejo od nemškega jezika. 8 dni kočevarske kulture prihodnje leto bo gostilo Kočevje. Mi pa smo v novicah z veseljem gostili vas. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!